Danes, ko so mi sošolke risale po zvezki in pa še en sošolc, ki so mi risali srčke, sem se pač smejala. Najbolj se smejem, ko sem v družbi s prijatelji in ko reče kakšen prijatelj kakšno neumno. Zato, ker mislijo, da sem enega zaljubljena. Pa si? Ne vem. Ko se šalim, spravim tudi druge v dobro voljo ali pa da se smejejo. Meni je najbolj zabavna knjiga Dnevnik nabritega mulca. Šale slišim v kakšnih filmih, na internetu ali pa tudi od drugih ljudi. Nisem največja šaljivka v razredu, jaz sem bolj tista, ki se smeje drugim šalam. Ma, jaz sem bolj tista, ki zganja kažine. S kakšnimi pripombami med polkom. Sej v razredi nas je več takih, ki povzročamo smeh. Tudi staršemi, kadar smo po kakšnem kosili in se nam nikamor ne da, in pole si tako malo pravimo vice. Take smešne živali gledamo. Plezijo, kam, podpadijo. Če se tudi jaz sama spotaknem, se največkrat tudi sama začnem smejati. Se smejem tudi na svoj račun, največkrat pa, če se smejem na svoj račun, pa se glede svoje velikosti.